Nedvomno derbi kroga je bil na sporedu v Domžalah, kjer je domača ekipa še vedno neporažena pričakala evropski Maribor. Domžale v fantastični formi, 6 zaporednih zmag, nogometaši Maribora pa imajo v letošnji sezoni le en sam poraz. Prva akcija že v 5. minuti, Parker je našel Šišića, ki je meril daleč in premagal vratarja Handanovića za 1-0. Izjemen strel Šišića, ki je zamenjal Živca, ki je odšel na Poljsko, takole pa se je odkupil s temle odličnim strelom in zadetkom za vodstvo Domžal. Za Maribor je preigraval Tavares in streljal, na pravem mestu je bil Vidmar. Še ena priložnost za Tavareša, žoga pred vrata, dobro se je znašel Mendy in podal proti Tavarešu, ki pa tokrat ni bil najbolj natančen in Vidmar je svojo mrežo ohranil nedotakneno. Ob koncu prvega polčasa velika priložnost Maribora, prosti strel Ibrahimija, mojstrsko pa je rešil vrata Domžal Nejc Vidmar. Še en prosti strel, v začetku nadaljevanja, poskušal je Maksimović pa podaji Janže in streljal previsoko, Maribor pa je napadal po desni in potem na izjemnem prodoru Stojanovića je zgrešil, Tavares žoga pa na koncu ni končala v mreži. Na drugi strani proti napad Maksimovića, na pravem mestu je bil Šuler, ki je preprečil zadetek, potem pa nova akcija Maribora, strel z glavo Boharja, to je bil odličen strel, še lepše pa se je izkazal Vidmar, ki je s tole izjemno parado rešil domžalska vrata. V naslednji akciji pa gol za 2-0. Kous je prodoril fantastično in preigral obrambo Maribora, povišal prednost na visokih 2-0 in s tem lepim strelom ugnal še Jasmina Handanovića. Do konca tekme kar naprej živahno, najprej poskušal Majer od daleč in parada tudi Jasmina Handanovića, ki je žogo uspel izbiti v kot. Nato še enkrat Majer, tokrat je meril mimo gola, in še prosti strel za Erika Janžo, tudi ta pa je končal nekoliko previsoko, kot je bil to za domžalske nogometaše. V zaključku tekme še ena priložnost, meril je Zenih Usmani, streljal mimo gola. To je bila zadnja akcija in še 7. velika zmaga Domžal brez prejetega gola, še vedno pa je nepremagan Vidmar, ki je zdaj postavil tudi nov rekord slovenske prve lige. Predvsem smo dobro delali fazo obrambe, ki je ključna, če želiš proti Mariboru vzeti pike. Dejansko smo to v drugem polčasu še veliko bolje delali, ker smo bili zelo agresivni, osvojili ogromno žog in samo ponosni smo lahko na to skupino igralcev, kajti to, kar prikazuje trenutno na vsaki tekmi, je neverjetno, krasi jih pa velika želja, tekmovalnost, visoka organizacija, dobra disciplina in pa čuti se, da so v vsakem momentu pripravljeni se žrtvovati za ekipo in da ta skupina živi skupaj za isti cilj. In se da premagati tudi tako kvalitetno moštvo, kot je Maribor, če je ta pristop pravi. Znotraj pa tega seveda moramo šteti tudi določen individualni talent, ki ga premorejo. Ja, bi se strinjal s tem, da smo bili danes mogoče malo prazni, ampak enostavno, če smo, bom rekel, v večjem delu tekme dominirali, bili boljši nasprotnik, enostavno domžali so zdeli iz prvega strela na gol. Enostavno je to tak prišlo, da si danes, bom rekel, nismo mogli želeti tega, da bi, oziroma želeti ustvariti to, da bi zadeli.